Gremo Maribor! V drugem krogu smo v Ljudskem vrtu gostili nogometaše Gorice, povratnike v slovensko nogometno elito in dosegli prvo zmago v novi sezoni. Na koncu je bilo 3-2, za Maribor so zadeli Baturina, Žugelj in Brnič. Tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna. Hvala smo si kar dosti priložnosti, hvala Bogu, nam je steklo v napadu, lahko bi doseli kaki gol več, ampak važne so tri pike. Dobili smo dva gola iz dve standardne situacije, kar verjetno ne sodi v tisto, kar mi želimo, ampak po druge strani je pozitivno doseno, da smo se po tistem prvem golu obrnili igri, obrnili rezultati, tudi bi lahko rekao, lako rezultat tudi bio više u naš korist, će ne bi bili določene akcije, bi rekao, prevećeg izma u podajah. Tako da, sedno, na koncu smo tudi
malo trpela, ampak v vsakem primeru po prvej tekmi danes zmagati je tudi, bi rekel, velika stvar.